evropske državljane je nedopustna. Najlepša hvala, gospa Tanja Fajon. Hvala, predsedujoči. Evropa se sooča s porastom rasizma, ksenofobije, homofobije, transfobije in drugih oblik nestrpnosti. Pretresa me, da je bilo po podatkih Transgender Europe zgolj v zadnjem letu po svetu ubitih skoraj 300 transspolnih ljudi. Brexit in ameriške volitve pa sta še dodatno... There is no English translation. Shall I wait for a second? Normally... Okay. Jaj, zdaj deluje? Deluje? Ja. Evropa se sooča s porastom rasizma, ksenofobije, homofobije, transfobije in drugih oblik nestrpnosti. Pretresa me, da je bilo po podatkih Transgender Europe zgolj v zadnjem letu po svetu ubitih skoraj 300 transspolnih ljudi. Brexit in ameriške volitve pa sta še dodatno uspodbudila različne oblike sovražnega govora in nestrpnosti. Te in druge oblike sovraštva močno zastrupljajo dialog in sodelovanje med ljudmi, so pogosto produkt različnih ideologij in zgodovine, ter večinoma najbolj prizadanejo najbolj ranljive skupine. Tudi v moji državi Sloveniji se soočamo z naraščanjem nestrpnosti. Obžalujem, da posamezniki stikosko ljudi zrabijo za napihovanje nestrpnosti ter širjenje neresnic. Napadi na begunce, verske objekte ali ustanove, ki spodbujajo medkulturni dialog, so resnično zavržna dejanja, katere najostreje obsojam. Predsotke in strahove moramo nasloviti skozi izobraževanje in vzgojo, ter z učinkovitimi zakonodajnimi ukrepi in politikami. Nekatere države članice v praksi še vedno nezadostno izvajajo okvirne sklepe in ne zagotavljajo ustrezne zaščite pred rasističnim in ksenofobim sovražnim govorom in kaznivimi dejanji sovraštva. Prišel bo čas, ko nas bo po dejanjih sodila zgodovina, vsak se mora vprašati, na kateri strani zgodovine želi biti in kaj smo za to naredili. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospa Stevens. Dank u voorzitter, commissaris. Ik wil graag benadrukken dat alle mensen... Rada bi poudarila, da se...